Sem Mirko Tratnik, rojen v Idriji, leta 1929, na Brušovšo, kot smo rekli, na sedanja Rudarska ulica. V družini oče Rudarja in smo bili štiristranska družina, poleg recimo mene še sestra in mama, ne, kruh je služil oče Rudar. Zato smo vse takratne čase smo se morali izredno boriti za preostanek, a ne, da smo kakor toliko normalno živeli. Naj povem samo naslednje, da me oče zelo mladega učil že delati, a ne. Kot recimo mogoče desetletnik ali pa še manj, a ne, na mesto kupili mi igrače, mi je naredil ena majhna kozica in žaga, na katera sem se učil žagati in s tem tudi igral. In zanimivo tudi, zelo rad sem takrat zjedel, čeprav poznejše moje zaposletve so šle v drugo smer. Je pa neka prirojenost mogoče temu zidarskemu delu, ker sedaj, kjer sem tu pri hiši, a ne, sem 50 let vse skozi tudi nekaj obzidaval, recimo, da smo mogoče najmanj kamion kamna porabili, pa njih 50 vreč, recimo, hobi betona. To mi je še vedno kot nek hobi ostal in to je tista dediščina, ki mi je oče vcepil in je tudi naredil, mi je osposobil za delovne navade. In kjerkoli sem bil, recimo so me imeli tudi za deloholika, to me tudi rešuje in mi daje nova energija in volja do življenja. V tej okolici, ki sem živel, bi pa lahko naslednje povedal, rojen sem v Novakovi hiši, to je ob Prhavzu, to je rudarska hiša, kjer je bil pa tudi en pičirar, ki je bil pa uslužbenec na rudniku. In ker kot uslužbenec je imel boljšo situacijo, boljši standard, ne bom nikoli pozabil, ker smo eno nastropje višji živeli, ko sem prišel k njemu, smo videli žemljice na mezi. Za takrat je bilo, recimo, ker ni bilo recimo, ne, tazga bivga kruha, oziroma kruha je bilo zelo malo, če sem zelo iskrena, ne, živeli smo takrat iz sedanjem času pogledano na zdravi prehrani, koroza, smokavc, zele, repa, in podobno prehranjevanje, katero je danes ponovno spet usposabljamo. Vizavi tega Prhavza, bom po idrsko razlagal, je bilo tudi avtocentro, so bili italijanski šoferi, kjer so ob nedeljih in praznikih, ki so kuhali pa stašuta recimo, In mi kot otroci smo se nekako prilagajali, nem prinesli včasih tudi kakšno sporočilo od kakšne dekleta. So spraševali, ki je ta franska ali vitska in smo dobili za to cel koto, recimo pastašute. In z sirom, katerega mi še niti otroci takrat poznali nismo. V tem času je tudi zanimiva naslednja zgodba. Da je bilo v Idrisi nek otok, Idrisa ni bila regulirana in smo imeli vedno, bi rekel, borbo s prinutarji in smo se borili za ta otok, recimo, ne. Dostop je bil pa iz te strani, zbrušil še, kot smo rekli, ne, med tem, ko je bilo tudi obhod je bil, kjer je zdaj kolektor je bil takrat prehod na prinuto. No, in mi smo veliko se prav resno spoprijeli, ne, tako da na končno po mogočenih 2-3 letih smo to bitko pridobili, da so naš prinotarji postili pri miru, to je bil naše ozemlje, brušovsko ozemlje. Stanovajna, glejte, mi smo živeli v Prhavzu, kjer je bilo, vode ni bilo, vode so bile samo pred hišo. Pralnica in ta pralnica je bila ena samo za 24 stanovanj. Medtem, ko stranišče smo imeli na Štrbunk,
kjer smo mogli odpadno vodno potem to blato spirati in je bilo eno stranišče za bi rekel, celo etažo, za celo etažo in potem se je to blato odnašalo na nive, velikrat kot neko hnojilo. Je pa zanimivo naslednje vprašanje, ker je bila borba za preživetje, ker so bili dohodki rudarja, niso bili tako visoki za tako veliko širšo ali pa več slonsko družino, smo vsak kvadratni meter, ki je bil kin na razpolago, smo ga obdelavali. Recimo z mojim očetom so imelo nivo na tam, kjer je sedaj bil simpleks IMP na Prenuti, potem pred hišo in pa pri smoku. Pri smoku smo potem nosili to gnoje, recimo iz Kočama, ne, in tri nive imeli in smo praktično za vseh 12 mesecev pridelali recimo prehrano. Ker smo v jeseni recimo zela in repo, dali čebre in je ta zelenjava bila za celo zimo. Medtem, ko naš oče, ki je bil zelo podjeten, recimo je naredil celana baraka, ne, in smo redili tudi smo imeli svinsko meso oziroma svinje redilo, ne, in v jeseni smo potem to vse recimo pospravili, ne, in smo imeli za celo leto tudi precej več ali manj mesa. Bil je pa tudi strastni lovec in ker lov Italijani niso dopustili, so se vsi idrijski lovci recimo spomagali sami in so pravzaprav po svoje šli tudi malo gosta, ne, in moj oče je bil specialist za kune zlatice, takrat je bila kuna je bilo premoženje, recimo se spomnim, ko smo potem v italijanščini pošiljali v Trst, Vindi Škrec firmi, recimo, in je dve, tri kune, če je na zemo ulovil, je recimo oblekel cela družina. Tako da smo mi tudi malo izstopali v tem, smo li boljše oblečeni, tako da enkrat, ko je bila na Prenuti, ko je bila Guardia di Frontiere, finance, je tudi anonimno pismo dobil ta šef, recimo o mojemu očetu. No in so bili pa tudi Italijani vsaj takrat v tistih časih recimo več ali manj človeški odnos imeli do nas. Je rekel, kaj je prašal svoje dekleta na Prenuti, kakšen je ta človek, je rekel, to je pošten človek, je rekel, družino skrbi in tako naprej in je vsa zadeva šla od akta. Takrat, ko sem nestrojena, ne, ko so me pelali v Karstu, je bilo to po pripovedovanju prav gotovo, ne, jaz si nisem tako še govoril, po pripovedovanju je bilo minus 30 stopin in v Karstu me je peljal dedič z avtom in mu je avto zmrzen, glede na mraza, ne. To je ena zadeva, mogoče bi ob tem pa še to povedal, ime so mi dali pa Mirko, in na matičnem uradu ga niso hoteli registrirati, češ, da je to turško ime, a ne. No in potem se nekako dobil kompromis, da so mi dali Bogomir. Bogomir, torej v italijanščini je bilo potem pa Goffredo. Tratnika, ne, Bogomir. In tudi kasneje, potem po osvoboditvi, ko sem moral uradno spremeniti na Mirko, sem imel že težave, neke dokumente sem imel na Bogomir, nekaj pa na Mirko, a ne. Tle, kjer je zdaj avtobusna postaja, tam je bil en Aleksandrinjev, ni pretlični bajt, je imel dve mule, ki je koristil recimo za prevoze, pa je bil pa fotolika, ne, pa ena trgovina, Ševli, Reven, pa bajte imel pa prevoze, ne. Nasprot je bila pa bošerija in potem pa mehanična delavnica od Rudnika oziroma Draks, smo rekli takrat na Drakstvena, ne. No in pa izvozni jašek je bil, ne, kjer še zdaj se ga ponovno postavili in zanimivo, v tem jašku, oziroma ta strojnica je moj oče tam bil zaposlen. Ne. In zanimivo je še ta detalj, ki je zelo bil ljubitelj, velike ljubitelj narave in je razmišljal, kako je kaj njegove srne, kako te v gozdu se to je, ko so spremenili na električno, prej bilo parno, ne, je mogel zapustiti potem to delovno mesto, je prosil, da so ga dan nazaj v Rudnik. No, ta del je bil zelo, tako bi rekel,
komercialno je bil še najbolj živ, tam so se vse stvari dogajale. Medtem ko na trgu je bila pa tudi dve trgovine, je bila Golja v Poturkova in naprej pa Konsum. Ne. Ta Konsum se spomnim, ker je bila to nekako, danes bi rekli, delniška družba, ne, več lastnikov, je Novak izbrušil še hodil in zanimivo, on ni mogel, ni hodil pokončno, ne, dobesedno izključen je bil, tako kot pravokotnik je hodil, se je zelo trudil, ne, bil je pa zelo tak sposoben finančnik je bil, da je te stvari uspešno vodil. Ne. V spominu imam ta gostilna tle v Rožni ulici, ne, kjer so se pa zbirali fašisti. Ne. Tam je bilo črnostrajčnikov vedno polna ulica. Kobal je vodil ta gostilna. Ne. Pa eno drugo gostilno podriži. Ne. Podriži in takrat sem jaz tudi se učil na violino. Na violino sem se učil in je ob nedeljah smo potem Klemenčiče nas učil in nas je vsako nedeljo tja prišel, ne, in smo malo zaigrali, tako da smo goste malo dali malo življenja tem gostom in smo za eno malico potem takrat zaslužili. Ne. Takrat smo mi zadovoljni, recimo je za eno tako majhno zadevo. Ne. Drugač pa poleg tega, da sem se učil na violino, sem bil pa tudi športnik, recimo, ne, to niso starši zanemarjali in že kot 4-letni fantek mi je oče naredil sanke in smučke. In smučali smo potem fantje tukaj nad zdravstvenim domom in na tak velik padec dol, pa potem vzpon nazaj in smo se tam recimo kar recimo vsako zimo smučali, ker je bila pa zime, so bile takrat izredno obilne, jaz ne bom nikoli pozabil, recimo za 1. november izbrušil, že ko smo hodili v šolo, ne, je bilo tam pol metra snega. Torej, so bile pol metra 30, to je bilo, skoraj cela zima smo bili zasneženi. Medtem, ko zdaj je pravzaprav to čisto bistveno drugače, verjetno glede na to, da je vpliv recimo tega Primorja, pa verjetno tudi razrečen Trnovski gost, recimo, da se ta klima je spreminjal, čeprav pa tudi nekateri sedaj strokovnjaki trdijo, da bo čez 50 ali 100 let recimo južni del Evrope Sahara. Ne? In vse te klimatske spremembe so strašno velike. Ja, takrat v trgovinah, gledajte, se je vse dobilo, samo ne sredstvo ni bilo za nakup, recimo, ne. Torej, danes imaš ti, ne vem, čevlje za nedelo, za delo, pa za to. Tam se je imelo eno, dva para čevljev, ne, pa eno, dve obleke in to se je karpalo, popravljalo in tak naprej. Niti primerjave ni, dobilo se je po trgovinah prav vse, ne, samo izredno redko se je to kupovalo, recimo tekstil in obutev, zelo redko. Pač pa je bilo ogromno teh obrtnikov, ko so do skrajnosti karpala, ne, da se je lahko to nosilo in primerno se obleko in obov, ne, saj zeblo te ne, ne. Če so bili kakšni bogatini tukaj, bogati idrci? Ja, jaz mislim, da tu so bili uslužbenci recimo rudnika, ne, takrat je bil glavni rudnik, je bil industrija rudnika in te, je bi rekel, vodilni so bili bolj situirani, ampak da bi neko bogatstvo imel, nihče v teh ni delal hišo, to so vsi imeli, bi rekel, rudniška stanovanja, takih razlik, kot je danes, recimo, ni bilo takrat, ne. Mogoče iz eno plačo eno proti tri je bilo razlike rudara, ne, po službenci, nekega bogatstva takrat ni bilo. In Idrija je bila recimo tudi, ko bi rekel, skrajno zapuščena. Recimo primer danes, ko imate vi vse te ulice asfaltirane, recimo urejena kanalizacija, vodovod, takrat se tudi odpadkov ni bilo toliko, ne, se, kot je danes, se je prodajalo pravzaprav kosovno, ne tako kot danes, vse v plastiki, vse se odpuščalo v potoke, v reke, recimo Nikova je bila tako zasnažena, da je bilo kar grdo pogledati, ne, pa tudi vsa okolica je bila zanemarjena. Medtem, ko zaslužek je pa zanimivo to, da smo mi fanti, recimo kot desetletniki, čakali pred občina je imela takrat na skupino za vzdrževanje komunalnih objektov in ceste in tega, kanalizacija takrat ni bilo, tudi vodovoda še ne, in smo tam čakali recimo po včasih pa 2 ure zjutraj,
prišli, da so nam dali lopate in smo sneh, ki je bilo zmeraj v izobilju, kot sem že prej rekel, so se to vse iz lopati se je čistilo, vse ploščike zelo. Takrat neke tehnike jo ne bilo. Ne. Skrajno primitivno se je živelo, vse stransko. Mogoče bi pa še naprej, pa to naslednjo zadevo. Ne. Potem začetka okupacije Italije, ne. To je bilo še, bi rekel, ena tolerantnost do drugače mislečih, ki so predvedovali so pol že skrajneži, tako kot v vsakem sistemu, črnostrajčniki. Lete, začelo se je potem pa to, da recimo jaz, ki sem hodil v osnovno šolo, do tretjega razreda, izredno, recimo prijazna učiteljica, njen mož je bil v lekarni in recimo, jaz, ki sem bil pa tudi vzgojen za defenzivo in kol ne ofenzivo, sem izmeril tako bolj miren, poslušal in sem recimo v tretjem razredu celo deklamiral pred razredom, povem v italijanščini. Lejte, deklamiral sem je pa tako, si labiam trovata, la viola profumata, per chi sei tu fiorita, sei per la mia momina, si, ne. Torej, v slovenskem bi rekla, dobil sem rožica, ki je zrasla za mojo mamo, ne. Tak v tistem razredu do tretjega še ni bilo takih razlika, ne. Lejte, medtem, ko smo od tretjega razreda do petega razreda osnovne šole, je bil pa en učitelj, Sicilijan je bil, Caponetto smo mu rekli, je bil širši kot višji, kot Soček je bil. Recimo, ta pa je gledal, da bo nas čim manj naučil, dobesedno. On je samo, rekel, agitiral ta italijanska politika, do polavoru, ob sobotih so nas spravljali v te fašistične srečanje, se je pa že videlo, da se je pa že to stopnuje. No, in v tistem času, to je bilo recimo 61. leta, imam v spominu, ko so fašisti prišli pred osnovno šolo in so potem par razredov nas ven pripeljali, da je ne z njimi letimo. Letel smo kroh in kroh po celi Idri in so ti upili, voljamo lagvera, hočemo vojno, voljamo lagvera. Jaz takrat se niti nisem te stvari dobesedno še dober razumel, zakaj gre. Ne? Mi smo bili tako živeli v nekih nebesih, ker smo kukor toliko, če si se najedil, pa da te ni zeblo, je bil takrat to že priznan standard. Ne? No, gledajte, od tega naprej smo potem šli v gimnazijo. To je takozvano avvamento profesionale, to je neke vrste tehnična šola. Tehnična šola, no in imam v spominu, tam je bil tudi ta Kobal, ki je oče od tega sedajnega igralca, ki je v Ljubljani, potem ta Čopič, slikar, pa Ivan Winklerjo. No, in septembra Ljenoti je bil pa direktor te šole in ne boste verjel, on je nas ta politične stvari predaval zmeraj in zmeraj je bilo v petkih in je on zmeraj forširal, da se udeležimo sobotnega srečanja, ko so se fašisti stražavali, tako zvani fašistično srečanje, do polovora, no, se je imenovalo. In mi jasnom kol nismo hodili, in v ponedeljkih je prišel in je nas zmeraj okaral, zakaj se nismo tega udeležili. In mi smo zmeraj ljubili, da drugič pa bomo prišli, in je bilo tega nekako, je bilo potem zadovoljen. Zanimivo je pa naslednje septembra je Italija razpadla. In torej, julija smo še hodili v šolo, in je ta Ljenoti, ki je kasnej v Italijo šel, je tam z neko Slovenko živel, še potem, mogoče 20 let, potem, ko je bila že vojna končana, so Idričani mi povedali, da je v Gorici. Takrat je na grafikon naslikal naslednje. Je rekel, če bo prišlo do socializma, je rekel, gledajte, ne pričakujte, da bo delovski razred se gor dvignil, ampak bo nasprotno zgornji del bo šel spodaj, da bo vse na tem nivoju. No, to so tisti spomini. Gledajte, mogoče tudi to je za zgodovino pomembno. In pol hmal potem
je prišla na četo partizanov v Idrijo, ne, Italija razpadla, takrat so se partizani pojavljali. No in so potem tiste skrajneže, ki so tu ostali, recimo nekateri, recimo en sekretar, ki je bil na občini, ta je bil res, bi rekel, pokvarjen. Potem Kaldana, recimo na rudniku, ampak za Kaldana je pa zanimivo to, da je bil tak miren človek in tudi neha nisem hotel odpeljati, ampak žena je tista, ki je zmeraj blebetala čez Slovence. In ko so prišli po ženo, so rekli, vi lahko ostanete doma. Je rekel, kamer gre žena, gre tudi ona, ne, gre tudi ona, ne. No in potem še en par drugih, recimo, tudi tukaj v Rožni ulici, ne, tega gostilničar, ki je po bistvu po mojem, no vem, drugega ni delal, kot je, pač je gledal, da bo čim večji promet. In so jih 15 odpeljali na vojsko in takrat ustrelili, ne. Nekako kot neko, bi rekel, revanš, bi rekel, do takratnega idrskega prebivalstva, ne. Mogoče, bi rekel, za moje pojme, malo prehitro, ne, ampak je pa tako, da vsake revolucije, ne, se delajo take tragedije, ne, takrat ni tistih normalnih poti, pa sodnih obravnav, ne, ampak se je tako, to je pač revolucija. Potem 43. leta, ko se je vse to dogajalo, kar sem prej omenil, smo nekateri fante iskali zaslužek in gozna uprava je iskala delavce, in smo se mi trije fanti, to je Novak, sosed pa Likar na Brušovč, pa jaz, smo se zaposlili na golo seko na gorah, to je pod gori, pod Kovačevom rovtom. Ja. No in tam smo mi za rudnik, rudnik je imel, takrat se je samo kurilo z drvami, recimo tukaj ta konkretno jašek tu pod hišo, so pokorili 15 kubikov do 20 drv na dan, ne, da so dobili paro za izvoz, recimo, rude. No in takrat, ne boste verili, mi smo delali cel dan, od jutra do večera, mame so nam nosile žgance po zele in bil je tak zaslužek, da smo mi zaslužili, recimo, dve očetove plače, tako so bili rudari slabo plačani, mi pa od kubiko, 10 kubikov na dan in je bil zaslužek izredno lep. No, kaj se je potem zgodilo? Potem se je pa zgodilo, da so mene septembra 1944 prišli, obeni ponoč mobilizirali domobranci. Takrat so nas preko 40 Idričanov mobilizirali, peljali v grad in so hoteli nas pripraviti, da bi šli v njihove vrste, domobranske vrste in moram reči, od 41-ih, da sem bil jaz najmlajši in najbolj korajžen, ker sem jih prosil, če mi omogoče, da se grem preobleč, ker nisem primerno oblečen in takrat sem jih pobrisal čez itak straže niso bile okrog Idrije, pobrisal na Cerklansko oziroma v Lazec, kjer je bila moja mama rojena in tam sem se potem tudi povezal iz Vojkova brigada in sem dobil posebno nalogo, da sem se povezal iz ta tiskarna Tone Tomšič in sem sodeloval njemu pomoč obveščal jih in tam sem celo nekega, bi rekel, v tehniki, ki je bil Rajen Vapšek Jure, se še zdaj po primku se spomnim, Vapšek Jure, sem ga potem, ki je bil Rajen odstegnil, ker ni bilo nič kaj posebnega, sem ga potem tukaj nad lascem v neki grapi skril mesec dne in sem mu nosil hrana in sem še pol kasneje po vojni izredno hvaležen, smo se državili. Medtem, ko pa ta Likar Franci je tudi šel partizane, Likar, medtem Novak je bil po predlomobrancih v spodni Idri, ampak to je bil po zahtevi staršev, se je takrat vključil, drugega ni naredil škode, kot da je bil na straži, kasneje potem emigriral v Argentino in po 20 letih
si je želel nazaj vrniti v Idrijo in kar jaz takrat s njemu tudi precej močišče pa tudi funkcije take, da sem lahko omogočil, da je prišel nazaj v Idrijo in tudi zaposlil v rudnik in je potem srečno naprej živel. Ima tri hčerke, ena je ostala v Argentini, 200 pa tukaj, ena celo na kolektorju kot poznana strokovnjakinja. Poleg tega, da je bila prehrana siromašna in da ni bilo sredstev za kakšno boljše pogoje življenja, recimo se je pa izredno velik pijančevalo. Ne? No in to vino v bližini je vibalo, recimo, ne, ker je proizvodno bilo zelo veliko. Tukaj se je včasih individualno tudi iz kolesom so šli iskat po pripedali vino ali pa preko nekega kmeta. No, glede, pijančevalo se je pa zelo na veliko. Recimo, poznam, ko je rudar rekel, danes, ko so šli iz službe, danes je rekel, pa ne bom pil. No, in je rekel, šel je mimo njih 7-8 gostiln, ko je prišel to devjeta, je rekel, ker si skup zdržal, je rekel, zdaj je paš nekaj bo pita, ne. No, ampak mogoče bolj zanimiva je potem zgodba ta, v Idri je bil Hribernik pa Bražon, dva zdravnika sta bila, Hribernik poznana, ne, specialist. V zdravstvenem domu, takrat je bil sanatorij, so imeli Italijani, je imel pa ambulanta za rudarje, prav posebej za rudarje. No, Zelencova je imela pa njegova sestra, medicinska sestra. In o ponedeljkih je že kar vedel, a ne, ogromno jih je bilo tam rudarjev, prišlo po desetine, 20, je rekel, Tinca je rekel, vrata odprite. In vsak je prišel noter, kot gramofon je razlagal, včeraj pijan, danes bolan, jutri na delo. In nobenega ni sprejel o ponedeljkih. Tipično se je tega držal, ne. Recimo, zelo znana pekarna je pa bila, da sproti se danje kovarne, a ne, je bila pa nagode pekarna, a ne. No, in ta je dejansko za cela Idrija. Medtem, ko pa, ja, zanimivo je pa naslednje, ja, pekarna za vojake, še prej pod Italijo, a ne, nagode je imel skup do osvoboditve, pekarna za vojake je bila pa tam, kjer danes železo sprejemajo. To je dol proti spodnji Idri. Glejte, no in tam je imel pekarno Bazile, to je ta je stanoval tu zran sosed moj. In mi, glejte, jaz ga imam v odličnem spominu, ne, čeprav je bilo bo žrtev, ne, tistih, ko smo prej omenili. Mi smo prišli 4-5 fantov dol in je, vam povem, da že tle od Idrije nam dišalo, ne, take količine, ki so dol pekli in glejte, vsako krat, ko smo prišli, smo dobili na ponjoko. Glejte, ja, tak mu bi jaz dal nagrada, a ne pa bom potem še rekel taka neumnost, to so bile neumnosti, tako revolucionarne neumnosti, a ne vse. Kaj je to ponjoka? Ponjoka je habanca. Od cvirkov kolač, dan spravimo, a ne, od cvirkov kolač habanca. Ja, tipična idrska red, lahko jih pa malo zdaj naštevamo, ne. Lejte, idrska tipična je prav hodovo smukavca, ne. Lejte, in zanimivo pa naslednje okrog tega smukavca je pa to zanimivo. Izvira beseda od smukanje. Lejte, in tu se pravi, kako lahko poleg gospodinja izkoristi vse 100%. Poglejte, zile, tudi vem, ker smo ga žena sadila, ne, lejte, ostane okrog, recimo, prav teh zelenih listov. In tisto nisem kol mogel dati kisati, ne, ker smo potem dali v čebre za pozim in so potem vse te zelene perje so pobrali in so to naredili smukavc. In zanimivo, ko grem k tem mojemu prijatelju Ivotu na vojsko, ker ima tam restauracija, je rekel, dokaj bo kaj zelenje okrog hiše, bom jaz smukavc delal. Ne. No, smukavc je tipično taka it, da smo, ker vsak perešček je bil izkoriščen 100%. To je bila ena glavnih jedi smukavca. Ne. Poleg tega pa repa in zelja. Ne. Torej, obvezno se je dvakrat na teden jedlo. Zelja ali repa, ne. Poleg tega je bila pa tudi, recimo, žganci,
ali pa polenta, ampak poglejte, gospodinje so mogli še pri temu gledati, da čim manj porabi in včasih se je to delalo bel tekoče, a ne? In temu smo rekli, jedri podmetnica, podmetnica, gledajte, to so tipične jedrske stvari. No, zanimivo je pa to, kot za praznik, a ne, ali pa nek rojstni dan, karkoli so hotele gospodinje to malo potencirati, tisto kosilo, so naredili pa žlikrafe. Zdaj, če pa pogledate žlikrafe, je pa spet, kaj je to? Krompir pa bela moka, a ne, torej imela bela moka in je to nekako, bi rekel, lepo zavila ta krompir, a so bili ocvirki ali ne so bili in to je bilo potem praznično kosilo. No, rečeno je bilo tudi pol, da je zdram bakalca, a ne, idrska jed, to je bilo mogoče že kasneje, a ne, to so to. Mogoče ob tem je pa še to zanimivo, da moka bila, a ne, ki se je gledalo na vsako lero, kako se naj kupiti, takrat je ogromno kontrabanta, bo se rekel, a ne, čez mejo, ker je bilo, tukaj je bila Jugoslavija, Italija, a ne, in so nosili, recimo, prodajati po hišah, a ne. In zanimivo moče, ki je bil perspektivno zmeraj stvarino prej gledal, je rekel, nikoli ga ne odkloni, to je bilo zdaj že polno nekaj, do vojne hmal, je rekel, vsak, ko pride, ti to muka vzam. In ko je bila pol do vojno, ko se ni dobilo nekje, ne, mi smo imeli še zmeraj muka, ne, doma v hiši. Tako zmeraj zelo perspektivno na te stvari gledal, a ne.